Zelo rada ga presenetim. In v soboto mi je vprašal, da zakaj mi tako oči, zakaj se mi tako iskrijo, pa sem rekla, čez dva dni te bo vse jasno. Kar odenkrat se je za mano pojavil Božiček in me začel klicati po imenu, ne. Od kje mene Božiček pozna? Hvala lepa. Malenkost, ne veš, čem sem si vse to zaslužil. Pomembno je to, da me vpraša, kako sem. Kljub temu, da sva poročena 26 let. In še zmeraj ta ljubezen njemu in v meni gori. Dragi Pavel, bodi še naprej takšen kot čokolada in sladek, in poln presenečen. Hvala lepa. Res, res, napolno. Ne? Bravo. Hvala lepa. Najlepša hvala. Imam pa eno super ženo, ki mi je prijavila na to presenečenje in mora mi reči, da je to presenečenje uspelo na vse črti. Evo žena, te pa mi pošli zate. Hvala. Bravo.